Mojca Krajnc je v novo šolsko zgradbo vstopila v 4. razredu osnovne šole, zadnja 4 desetletja pa na Topliški šoli, ki je njen drugi dom, poučuje. Takrat smo bili vsi otroci izredno veseli, da smo prišli lahko v en skupen prostor, kjer smo lahko skupaj delovali in skupaj ustvarjali, kajti prej se tega ni bilo preprosto mogoče. Mi smo bili kot otroci razporejeni po Dolenjskih Toplicah na 4 lokacijah in pogoji za delo so bili nemogoči, čeprav so se učitelji izredno trudili, da so nam pričarali svet takšen, kot je pač z nam otrokom takrat bil primer. Posebnost šolske zgradbe je zagotovo tudi v tem, da so jo pred 50 leti samoprispevki pomagali zgraditi tudi krajani. Ko danes nekdo reče samoprispevek, se marsikdo vpraša, kaj pa to je. Takrat pred 50 oziroma dobrimi 50 leti seveda je bil voden samoprispevek za področje takratne krajevne skupnosti Dolenjske Toplice. Drugače verjetno ne bi prišlo do tega lepega objekta. Kdor ni mogel finančno prispevati, pa je pomagal z materialom, ki so ga uporabili za gradnjo šole. Prehod iz različnih manjših šol, teh podružnic, v eno celotno, to je bila pred 50 leti zelo moderna šola. Tudi Šrilanke recimo so prišli na ogled šole in kako poteka izobraževalni proces tukaj pri nas v Dolenjskih Toplicah. Potem se je več dozidav zgodilo, glede na to, da smo dobili tudi vrtec. Ob takem času prihodnje leto bo nov vrtec že realnost. Vrtec nam bo kot neka nagrada v 50-letnici, se pravi, veselimo se novega vrtca in veselimo se vsi zaposleni, da bomo končno dobili novo knjižnico, zbornico, ki jo učitelji že več kot desetletje nimajo. Ne? Ob tej priložnosti so pripravili tudi obsežno in pregledno razstavo, ki obeležuje bogato zgodovino nove zgradbe Topliške osnovne šole.